Ne, samo še dva avta mi padata na pamet, poleg Discoverja, ko pomislim, s čim bi šel svojo družino na drug konec sveta. Se veste, za otroke mora biti dovolj udoben, za prtljago dovolj prostoren, za vse mogoče ceste pa predvsem dovolj zmogljiv. Vse, kar sem naštel, je vedno opisovalo Discovery, zato so se Angleži pri tenovem še toliko bolj potrudili. Njihov cilj je bil, da ustvarijo najbolj popolno družinsko vozilo na trgu. Glede prostornosti sploh nikaj reč. Tukaj je dejansko prostor za 7 oseb. Poglejte, celo zadnje lahko poprečno visoki sedimo, ker so streho spet dvignili v zadnjem delu in vsak potnik ima svoj USB. In ker so uporabili klasična vrata, so dodali še tole električno pomično polico, ki naj bi zdržala 300 kg, torej še mačkem več od mene. Mimo grede, ko podrejete vsa naslonjala takole, tale prostor meri 2406 litrov. Za voznika je enako dobro poskrbljeno kot pri Range Roverih. Zaslon je velik in zelo pregleden. Fino je, da ima tudi prave gumbe spode za hitrejše nastavljanje. Ni pa fino, da je recimo tale plastika cenena in malo zaškripa, ko včasih stisnete kakšen gumb ali pa malo bolj primate volan. Kako sem osvojil vrh krvavca, vas zanima? S takšno lahkoto, da sem skoraj zašpal vmes. Čisto bene drama mi ni privoščil disko. Pustiš v programu Terrain Response, senzori zaznavajo, po kakšni podlagi se voziš, ti pa samo vrtiš volan in pritiskaš plin. Moderni avtomobili so že tako učinkoviti, da jih dejansko lahko vozi vsak in ne rabi nobenega posebnega znanja za terensko vožnjo. Res pa je, da je to Discovery. Odmik od tal s tem vzmetenjem je kar 284 mm, vstopne in izstopne kote pa lahko preverjate celo na tem zaslonu. Ta podatek bo sploh uporaben, ker vem, da se pogosto vozite po vodi. Kar 90 cm je lahko globoka. So rekli, da več ne sme biti, ker bi sicer zaplavil, šlo pa bi. Pri vožnji po težkem terenu vam pomaga All Terrain Progress Control, kjer si nastavite hitrost med 32 km na uro, da se lahko vi ukvarjate samo z iskanjem prave poti. In za prave avanturista je pomembno, da imaš še reduktor, v srcu katerega je elektronski diferencial. Ta lahko še pred zdrsom zaklene razmerje 50-50 med vsema, da ne bi vi slučajno obstali na kakšnem terenu. O tem avtu bi res lahko govoril v samih superlativih in zelo na dolgo, ampak si boste morali zato prebrati test na naši spletni strani, ker enostavno preveč vsega. Nujno moram pa še tole dodati. Tole je ogromen avto, le malo manj kot 5 metrov meri v dolžino. V primerjavi s preteklo generacijo je skoraj pol tone lažji, ker so uporabili aluminij in samonosno karoserijo. Seveda je zato znotraj več prostora, predvsem pa se bolje pelje po cesti. Spredaj ima dvojna trikotna vodila, zadaj več vodilno premo in seveda prilagodljivo zračno vzmetenje. Glede na mere in maso se pelje dobro, ne pa odlično, ker vseeno deluje nekam okorno, ko vstopite v ovinek. Disko niti ne želi biti posebej dinamičen, ampak predvsem ne zahteven za vožnjo povsod. Sam bi si želel še več udobja na slabših cestah. Vzmetenje je s tolikšnimi platišči malo pretrdo, 21-kema, Range Sport to opravi veliko bolje. Je pa res, da je tukaj prilagojeno za 7 oseb s prtljago in vrhunske zmogljivosti na terenu. Če bi imel denar, bi izbral 3-litrski 6-valni dizel, lahko pa pohvalim tudi tega z 2 litroma prostornine in 2 turbinama. Ni tako prijeten za poslušati kot večji, malo bolj se napreza, ko želite največ, je pa vseeno dovolj zmogljiv tudi za tolikšno maso. In res, za avanturistične družine praktično ni boljšega avta na trgu. Če lahko izkašljate 82 tisoč evrov za takšnega, ne boste kupili samo velikega avta za poziranje, dobro, ne kažete ga od zadaj, ampak avto, ki svojo terensko obliko dejansko kaže, kaj zmore. Z diskotom boste vi tisti, ki boste razni X5-ke in Q7-ke vlekali ven, ko se bodo nesposobni vozniki s cestnimi gumami in prevelikimi platišči zakopali v blato ali pa sneg. Ja, zima prihaja, se treba pripraviti.